Nate Gazvoda se tokrat predstavlja v vlogi gledališkega scenarista in režiserja v komični drami Menjava straže. Gre za gostujočo predstavo Mestnega gledališča Ljubljanskega, ki je premierno gostovala v njegovem domačem Novem mestu in sicer v kulturnem centru Janeza Trdine. Imam eno slabo navado, ko sem proti publiki obrnen, da ne gledam vanjo, ne vem, tako se lažje koncentriram, ampak ja, definitivno sem jih nekaj poznal in vedno je en drug odnos, mi zdi pa, več ti oprostijo, no, in jaz več oprostim njim, ali kako bi temu rekel, vesel sem, no, da predstava gostuje tukaj. Predstavo je Gazvoda napisal na pobudo njenega producenta, besedilo pa je nastajalo približno pol leta. Spomnil sem se na predstavo v bistvu v nekem lokalu, kjer se dva tabora, rečemo temu, srečata in se potem vojskujeta, seveda na metaforičen način. Ko sem to dejansko videl v enem lokalu v Ljubljani, kjer so pač staroselci sedeli nasproti eni skupine, ki je neko drugo musko nabijala, in se mi zdel en tak mali moment, ki mi je potem sprožil v to razmišljanje o tem, da dejansko je dosti situacij v sami Sloveniji, tudi takih in drugačnih. In potem želel sem si tudi narediti nekaj v samem lokalu, kjer se mi zdi, da je dosti tak zaprt, zanimiv prostor, predvsem ena taka beznica, ne, zdaj nek fancy lokal, seveda. In od tam dalje je potem šlo v like, v intimnost. Menjava straže te sprva nasmeji, na koncu pa stre srce in seže globoko pod kožo. Dve skupini na videz povsem različnih ljudi se bojujeta s takimi in drugačnimi življenjskimi težavami. Ne vem, če gre tukaj bolj med generacijami, bolj gre za neko zapuščenost, osamljenost, za ljudi, ki jih pač nekako ne razumemo, in za tiste, ki prihajajo, ki mislijo, da svet popolnoma obvladajo, no, na ta način. In mogoče je pa v resničnem življenju pa jih obratno, da mi, ki prihajamo, ne razumemo sveta, tisti pa, ki pa so trenutno na vrhu, ga pa še preveč dobro. Glede na kompleksno značaje likov lahko govorimo tudi o tem, da je bila na odru Slovenija v malem. Slovenija, kljub temu, kakor mala je vseeno dosti razgibana, ampak ja, definitivno neka naša dobrota, ki jo definitivno kot narod imamo, mešana v bistvu s nekim strahom, predvsem drugačnim, ki ga tudi imamo, no, na nek način. Jaz nisem bil nikoli človek, ki bi napadal sodržavljane in sodržavljanke zaradi tega, ker mogoče ne razmišljajo o nekih ključnih zadevah, tako kot jaz, ampak jih predvsem probam razumeti, no, in to se tudi v tej predstavi mogoče zrcali. Ena njihovih največjih težav je tudi strah pred vsakršno spremembo. In definitivno se nekaj tazga dogaja tudi tukaj in zdaj. Ne. Nek strah pred spremembo, ki bo pač nujna, ki bo prišla v kakršnikoli obliki, že v najbolj aktualnih, pač prebežnikih do manj aktualnih, ampak še zmeraj vedno aktualnih kapitalističnih zadevah, ampak na nek način se moramo vprašati, kdo so ljudje okol nas, kdo so tisti, ki jih imamo radi, in pač to so vsi in vse moramo imeti radi. To je sporočilo Menjave straže. Tokrat se Gazvoda predstavlja v dvojni vlogi, saj je tudi avtor besedila. Dejansko je v določeni pogledu teže, ne, zaradi tega, ker potem se srečaš z nekimi omejitvami, ki si jih mogoče prej nisi predstavljal in nimaš svežega pogleda na stvari, ampak ker pa stvar nastaja in so tukaj zraven še igralci in scenografi in vsi, ki pač podajo neko svoje mnenje, neko svojo vizijo, se potem zelo hitro oddališ od tega, da si sam pač pisatelj, dramatik in začneš režirati, no. To je lepo, ko se zgodi. Predstava je v prestolnici na sporedu že skoraj leto dni in občinstvo jo je zelo lepo sprejelo. Ja, glede na to, da je zadeva skoraj vedno razprodana, kjerkoli je in da ogromno gostuje okol, zelo vredno. Še posebej za eno tako predstavo, ki ni musical, ni komedija, ampak je v bistvu ena taka bolj intimna zadeva. No? Tako da sem zelo vesel. Končni razplet, katerega seveda ne bomo izdali, pa je tako doživet, da bi lahko ob njem napetost v dvorani rezali z nožem. Po mojem je bolj vredno, da ljudje v tišini odidejo, kot da v tišini v strahu vstopijo, no? Tako bom rekel. Treba jih je pripraviti, treba jim je dati, ne zaradi tega, da jih lahko potem prizadaneš, to ni nikoli namen, da bi ljudi mučil, se ni taka predstava, vsaj upam, da ne. Definitivno se pa ne izogiba nekaterim bolj perečim temam, no? In me veseli ta tišina na koncu. Ja. Predstavi v Novomeškem hramu kulture je sledil še iskriv pogovor s scenaristom in režiserjem Menjave straže.